Občinski praznik občine Gornja Radgona, ki poteka med 16. septembrom in 14. oktobrom, je minuli konec tedna postregel tudi z odprtjem likovne razstave Pika se sprehaja. Gre za razstavljena dela članov likovnega društva Gornja Radgona, ki so sodelovali na likovni koloniji meseca junija pri Leopoldu Medhanzu. To je že 13. mednarodna likovna kolonija, ki jo likovno društvo Gornja Radgona nekako pripravlja s pomočjo javnega sklada za kulturne dejavnosti Republike Slovenije in seveda s podporo občine Gornja Radgona. V bistvu gre tu za večmesečni projekt. Meseca februarja smo se likovniki prijavili v Ljubljani na prijavnem skladu za kulturne dejavnosti Republike Slovenije in kandidirali za sredstva s projektom, ki ga danes to razstavo tudi zaključujemo. Likovno društvo Gornja Radgona sodi med društva, ki sodobno pristopa k likovnim zgodbam, njihova dela pa so prepoznana tudi na nivoju države. Z omenjeno razstavo so se prijavili na tečaj z naslovom Velika črta, seveda pa je bilo treba prej tudi nekaj ustvariti. Torej, Pika se je sprehajala najprej zgoraj na zgornjem Dražen vrhu, v prijetnem majhnem kraju pri našem Poldetu in Anici. V 200 let stari hiši smo se zbrali likovniki in 2 dni ustvarjali na to temo. Prijetna hiša, vzdušje in domačnost družine Medhans je bila tista, ki je nekako kar zadržala vse, ki smo željni ustvarjanja 2 dni na tistem vrhu. Naj pa povem, da smo bili v naših gosteh tudi kolegi in kolegice iz sosednjih držav. Gostili smo tudi prijateljice in prijatelje iz sosednje Avstrije in Hrvaške. Nekako nam je vendarle uspelo, saj živimo na meji s temi državami, da ne vežemo prijateljske in dobre stike in tako je to že 2. kolonija, na kateri so kolegi sodelovali. Iz teh prijateljstev pa so nastale tudi 2. zgodbe, bodi si razstave, kolonije, prijateljujemo med seboj in to je to, čemu so poleg izobraževanja vse te kolonije in podobna likovna srečanja nekako namenjena. Pri likovnem ustvarjanju so članom Radgonskega društva, kot že rečeno, pomagali tudi prijatelji iz Avstrije in Hrvaške. Omenjena razstava Pika se sprehaja je zato bila na ogled tudi v Varaždinu in v Potrni. Tako smo v mesecu avgustu pripravili našo prvo razstavo in Pika je takrat šetala po Varaždinu v galeriji Luf. Moram reči, da je bil obisk razstave zelo dober in tudi kot Slovenci smo se pokazali tam ponovno kot zelo dobri organizatorji. Naslednja razstava je bila pripravljena pretekli mesec v avstrijski Potrni v Pavlovi hiši. Za uspešnost razstave in samih likovnih del pa je pomembna tudi strokovna pomoč in pravilno usmerjanje. Ja, kaj naj rečem, povabljen sem bil kot, bi rekel, nek mentor te kolonije, ki je bila pri kolegu Medhansu nekako naloga mentora je pač, da nekako vodi vse skupaj oziroma povezuje različna videnja, različne stile, različne pristope k likovnemu delu in potem pač poskuša individualno, če je seveda potreba in želja, te stvari tudi potem nekako pripeljati do konca. Razstavo, ki so jo odprli v okviru Radgonskega občinskega praznika, si bo v naslednjih dneh ogledal tudi regijski selektor, magister Franc Obal. Izbral bo dela slovenskih avtorjev, ki se bodo uvrstila na regijsko razstavo, če bodo ustrezala pogojem. Omenjena razstava bo 30. oktobra v Murski Soboti, kjer si bo likovna dela ogledal tudi državni selektor, akademski slikar Janez Zalaznik. Ne glede na to,
ali bo delom uspelo doseči regijsko ali državno raven, so na občini na omenjeno razstavo zelo ponosni in hvaležni vsem ustvarjalcem. Hvala lepa, da ste spet prišli v Gornjo Radgono, da Tatjana s pomočjo Zavoda za kulturo, promocijo in turizem, katerega vodi, odpre na široko vrata, da je spet v tem prostoru svetlo, da nas bo seveda ta igrivost Pike, ki tudi čisto malo pošpancira, ne, če sem v dialektu, popeljala tudi na osrednjo prireditev ob občinskem prazniku. Torej še enkrat hvala. Znak zahvale je župan avtorjem razstavljenih del podelil tudi manjšo pozornost ter skupaj z doktorjem Matjažem Duhom uradno tudi odprl razstavo.